Pozdravljeni, sem Polona, prihajam iz Zavoda Beta oziroma iz skupine 6 in bom predstavila našo rešitev za dvig mlinarske dediščine v Ajdovščini. Najprej vas bi vprašala, če poznaste našo pripovedko o nastanku imena reke Huber, ki je v bistvu glavna krivka za vso industrijo v naši občini. Smo interdisciplinarna skupina Zavoda Beta, Inštituta za razvoj družbe, Valerija, Tina in Polona in vsaka svoje stroke v bistvu prispevamo k kvalitetnemu programu, ki ga izvajamo za mlade. V naši dolini se pojavljajo mlini že od 15. stoletja naprej in jih je veliko, trenutno so pa v zelo slabem stanju, večinoma v ruševinah. Zato nam ta problem predstavlja v bistvu tudi razdrobljena in površinska turistična ponudba kulturne in industrijske dediščine in zaradi tega je pač tudi slabo ohranjena kulturna krajina in se mladi slabo vklapljajo v sklop te vsebine. Priložnost vidimo v revitalizaciji mlinarske dediščine v treh fazah. Prva faza je, da se v bistvu priključimo obnovi Rivstjeve hiše, ki obnavlja občina že letos. V njej bo ustvarila doživljajski muzej, mi pa lahko s kvalitetnim programom nadgradimo samo vsebino. Delavnice bi popularizirale stare sorte žita, pekarske izdelke in tako naprej in pač tudi lahko naredimo nek program tehnični dan za šole. V drugi fazi bi označili lokacije teh mlinov v zalednih vaseh občine z modernimi informacijskimi točkami in potem bi to pot seveda uredili v tematsko kolesarsko pot, kar postane tudi turistična pot, pripravili bi zemljevid in ga vključili v kolesarsko aplikacijo, ki tudi že obstaja v naši dolini. V tretji fazi bi se pa lotili res obnove in za ohranjanje te kulturne dediščine, obnove pravega mlina, tiste, ki je še mogoče največ videti, to je tudi ta dolni mlin na Ustju, z katerega izhaja tudi moji predniki in je bil eden izmed največjih. Tukaj v tem prostoru bi na to lahko naredili prostor, kjer bi povezovali razno razne lokalne deležnike in ustvarjali vsebino. V prvi vrsti bi se tržili z izvajanjem dejavnosti in pa s pomočjo javnih financiranj. Finančni okvir smo postavili za prvo fazo nekje od 10 do 20 tisoč evrov, drugo fazo od 20 do 50 tisoč, tretja faza pa seveda od 500 tisoč evrov naprej. Marketing bi v bistvu izvajali s predstavitvimi dogodki, sodobnimi digitalnimi pristopi in objavo v medijih lokalnih. Ciljna skupina so seveda mladostniki, mladi odrasli in mlade družine, zaradi tega, ker prav njim lahko v bistvu zasidramo neke te vrednote kulturne dediščine, ki je tukaj zelo močno prisotna. Mladi se lahko vse te programe vključijo na področju kmetovanja, predelave, izobraževanja, vodenja, oblikovanja in izvajanja programa, torej popolnoma vse segmente.